nekoč si je tukaj bilo precej hmelja, ki pa je potem nekako ni bil več zanimiv poslovno in je propadala tudi sušilnica. Ta sušilnica je del kulturnega doma Bistrica ob Sotli, ta velika zgradba, ki so jo naši ljudje začeli graditi že pred vojno, dokončali so jo po vojni in je bila leta 1973 predana, takratna občina je to predala v upravo in v last kmetijskega kombinata Hmeza. Mi smo z kmetijsko zadrugo Hvarje pri Jelšah, ki je pravna naslednica tega kombinata, dosegli dogovor, da pač se to, kar je bilo naše, vrne in imamo zdaj že to urejeno v naše lasti. Del, ki pa spela, tehnični del, ki je bil tudi takrat namenjen kmetijski zadrugi, pa je ostal kmetijski zadrugi. Sem vesel tega dogovora, po 40 letih smo nekako uredili odnose in uredili lastništvo. Mi smo to sašilnico preuredili, uredili smo sistem ogrevanja, boljši, torej iz kurilnega olja smo prišli na lesne pelete, uredili smo vinoteko, prostor za vinoteko, večnamenski prostor in učilnico, prirejeno je za dostop za invalide, torej ugradili smo lift in včeraj na predslavnostno sejo smo to zgradbo svečano predali v namenu. Zraven, seveda smo v tej prostori te stavbe pripravili že prvo razstavo in sicer Društvo kmetic Ajda in Kulturno društvo sekcija za pripravo razstav so pripravili odlično razstavo ročnih del gospe Ljudmile Jan, torej naše sokrajanke, ki je veliko dela vložila v zadnjih 50 letih ravno v to kuharske, ročnodelske tečaje in seveda so zraven Ljudmile Jan razstavljale tudi naše kmetice. Zraven smo pa razstavili zbirko fotografij, ki je razstavljena skozi leta njenega službovanja v osnovni šoli Bistrica ob Sotli in kar nekaj generacij ljudi je bilo na teh posnetkih in marsikdo od njih se tudi na teh fotografijah prepoznal.